Kako ste? Danes vam zelo snov video in danes bom pa mečkem packal. Pokazal vam bom dva načina izdelave akvarelnega ozadja. Dva res zelo preprosta načina, ker so tu zelo hitri, tako da lahko v zelo kratkem času naredite te cel kupenih lepih ozadij. Potem pa bomo v bistvu še nekatere od teh ozadij, ki jih bomo naredili, bomo uporabili še na voščilancah. Tako da, zdaj pa kar začnimo. Najprej si pogledamo, kjer vse pripomočke rabimo za izdelavo teh ozadij. Rabimo pač neko akvarelno barvo, zdaj pravil pač Distress blazince, ker s tem se mi zdi, da najbolj vplivajo, pripravljenih imam kar veliko enih otenkov. Lahko uporabim tudi kakšno drugo akvarelno barvo, pa bom malo kasneje bom uporabil tudi še zig markerje. Potem rabite seveda še vodo, pač tako v šprici. In seveda še papir. Zdaj sem pač malo preskušal in najboljše rezultate sem dobil na temu Strathmore Mix Media papirju, ker je precej gladek, seveda bi šlo tudi nekakšna druga, dobi da ga v taki veliki ali pa manjši verziji. Jaz si že v bistvu kar iz šablonov uporabil sem tele pravokotniki Shiga od Najlepšega para. Sem si izrezal že cel kup enih pravokotnikov, na katerih bomo naredili ta ozadja. In rabimo še za v bistvu ta prvi način še eno to akrilno ploščico za štampiljke. Pač lahko uporabim, nima veze, koliko je velika. Jaz največ uporabljam kar tole, ki je take srednje velikosti. Ok, no se pa kar začnimo delati. Najprej vzamemo pač kole, recimo, ali kakšno lepenko, ali pa, ne vem, karton, pač eno trdo podlago in si prilepimo takole, lahko pač dva, lahko samo en papir, izlepili in trakom, zato da kasnega bomo uporabili pač tudi vodo, da se papir ne bo zvil. To si ga prilepimo. Ok, papir imamo pripravljen, zdaj pa pač na akrilno ploščico takole nanesemo barvo. Jaz bom uporabil Distress blazince. Pač sem takole z blazinco nekako tapkamo po akrilni ploščici, da se pač barvo prenese gor. Uporabil bom tri otenke. Tole, ko uporabljam zdaj, ta otenek se imenuje Peacock Feather. Potem tale je Blueprint Sketch in zdaj pa še tole vijolično Wild Twilight, tukaj na spodnem del. Naredil bom tako, da bojo barvo v takih treh pasovih, recimo. In zdaj, kaj je pač akrilna ploščica takole pokrita z barvo. Pa pošpricamo z vodo. Mislim, ne velik. Tako da se pač nam naredijo take kapeljce barve. Ok, zdaj pa vzamemo takole papir in to takole otisnemo gor. Jaz sem dodal kar precej vode in kot vidite se barve zelo tako prelivajo med sabo. Zdaj, če pa bi dal manj vode, pa bi pač se ne bi toliko. Zdaj tole pustim takole ene mogoče pol minutke gor, ko se barva že mečkan vpije v papir, pa bomo to dvignali in bo pač odade naredjeno. Lahko to takole malo pritiskate in se malo pomagate, da se barva tako bolj razporedi. Ok, zdaj bom pa tole dvignil. Ok. Jaz sem tukaj s papirjem tudi pisač, ko sem vmečkan popivno. Evo, in je prvo ozadje že končano. Zdaj pa v bistvu na akrilni ploščici ostalo še pač tako, ker precej barve. In pač zdaj, da tega ne vržemo stran, bom jaz zdaj tole še spet pač vmečkan še pošpricil. In tako ne pač porabimo te ostanke barve. Pa pač v bistvu naredimo še eno zadek, tako malo svetlejše. Evo. Zdaj so ba narejena. Tukaj da bo mečkan popivno tole. In zdaj pa pač damo tole na stran, da se posuši. Lahko pa tudi, če se ne da čaka, tako kot meni, lahko uporabite pač grelno pištolo in s tem posušite. Evo, imamo v bistvu prvi dve ozadi že narejeni. Ena tako malo bolj, ker so barve malo bolj intenzivne. In še ena tako malo svetlejši. Zdaj pa v bistvu nadaljujem naprej, jaz sem tukaj že dno papirja gor nalimana. Zdaj lahko v bistvu uporabite take večje akrilne ploščice in v bistvu celo ozadje naredite tako pač barvasto. Zdaj ni nujno, da se bodo barv našete tako v takih črtah, kot sem jih tam. Lahko tudi pač kar tako. Drugače, recimo tukaj zdaj bom naredil tako bolj modro ozadje s tole barv Salty Ocean, sem v bistvu celo akrilno ploščico prikril. Zdaj pa s tole Blueprint Sketch in Peacock Feather delam take pikice, jih na nek način odtisnem na akrilno ploščico.
Ali pa tudi kar tako čez oba. Ampak ne bom. Vse krivno plašče tudi malo takole pomiga, da se te bare še bolj prelijejo med sabo. Tadaa. Lahko pa če hočete, lahko tudi takole še malo vode dodate, recimo če se vam zdi, da se ne prelivajo dost. In se bojo pač spet malo bolj prelijele. In pač sušimo. Zdaj tako zgleda tole ta prvo zadje. In pač tako kot prej bom tudi tukaj še tele ostanke barve porabil. Spet pač malo špricam vode, da to varo nekako osvežim, ker se že malo pač posušila. In na tale drug papir. Takole potisnem. Takole plončica na hitro dvigne, da dobite take take črte in tudi to. Naredi celo zadje tako še malo bolj zanimivo. In zdaj to spet sušim. V bistvu sploh ni nujno, da uporabite več barv na ozadju, lahko v bistvu uporabite tudi samo eno, zdaj bom uporabil zdaj tole Pika Kveder, ki je ena od mojih najljubših barv od Cirec Blazinska, res lepa taka zeleno-modra. In v bistvu bom z njo naredil celo ozadje. Pač po tele akrilni pločnici v bistvu jo nanesel tako neenakomerno, tudi pač nekje bolj pritisnem, da se več barve prinese, nekje manj. Ok, tole naslednjo zadje bom pa naredil iz spet solita veliko akrilno pločnico in zig markeri. In v bistvu jih narašam takole v obliki črt. Uporabljam modrega, rozastega pa vijoličnega. Takole celo akrilno pločnico v bistvu pobarvam. In pač dodam vodo. Na drugo tehniko, tukaj bom uporabil distilec blazince in tukaj pa v bistvu jih ne bom nanašal na akrilno pločnico, ampak si jih bom nanesel kar takole direktno na podlago. Pač tukaj, to tehniko bi lahko tudi recimo iz zig markerji delal, ampak pač jih bom uporabil distilec blazince. Vglavnom pač sem takole si nanesel jih na podlago, pač za podlago morate tukaj sve uporabiti neko tako, ki ne upija vode, torej recimo kakšno koli tako plastično podlago bo v redu. Na tole baro pošpricamo še malo vode. In papir v bistvu pomočimo zdaj noter v to barvo. In tudi tukaj lahko uporabimo tudi še ostanke in naredimo še eno tako recimo malo svetlejše ozadje. Ok, zdaj bo v bistvu še zadnjo. Ozadje, kako bomo pa naredili v bistvu na enak način, kot smo od tega prejšnjega, samo da bomo zdaj v bistvu barve, da bomo nanašali na tisto plastično podlago, ampak na steklo. Vse en star okvir, lahko bi tudi, mislim, da se pa tudi kupiti tolo take steklene podlage za ustvarjanje. In v bistvu tukaj že takoj, kaj nanesemo barvo takole na steklo, v bistvu se opazi razlika, in to zdaj, kaj ušpricamo z vodo. Ker recimo na plastiki se barva pač bolj tako se oblikuje v kapljce, tukaj se pa bolj tako nekako razporedi. In tudi pač ozadje pa prejemajo drugačno. Ok, zdaj vam bom pa pokazal vsa ta ozadja, ki so nastala. Pa v bistvu, ker nisem več snemil, sem naredil še enega tazga zelenega. Ok, zdaj pa imamo vsa ta ozadja pripravljena, pa je čas, da jih še spremenimo v voščilnice. Ker je na prvi pogled tako malo čuden, ampak v bistvu iz teh šablona delamo v bistvu take lesnežinke. V bistvu pokazal, kako narediti tako lesnežinko, ker te rabim dve in eno si jo še nisem stal, tako da vam bom pač pokazal. Tako da mečkaj približam. Tukaj imamo vse izrezal, v bistvu uporabil sem to šablon, sem si to ta srednjo zvezdico izrezil dvakrat, torej ta malo enkrat pa šest telih. V bistvu fajn je, ker so tri enake šablone, tako da v bistvu samo pač vse te tri dvakrat spustimo čez napravo in v bistvu jih imamo šest, ker če bi bila sama ena, bi to veliko več časa vzeli. Zdaj pa v bistvu jih začnem lepati, uporabim kar mekol. In najprej zlepam dve tele
ta srednja zvezdica skupi. Na vsakega tega, na vsak tak rak od ta spodne zvezdice, damo tole mečkem lepila in zalepimo en tale košček gor. Tako zdaj naredimo v bistvu okrog in okrog. Evo, še tega ta zadnjega zalepam. Evo, imamo takole snežinko. Mečkem lepila dam še tukaj na sredino in še tole ta malo zalepam. Evo. Zdaj jaz bom dodal še mečkem takih modrih kristalčkov in jih pač mečkem okrasil, tako kot sem tudi te. In zato pa najraš upravljam tole lepilo za lepljeni kristalčko, tako da to bom zdaj še naredil. Pol pa bomo začeli sestavljati voščilice. Ok, tukaj ima zdaj eno osnovo in pač eno to zadje, ki je enako veliko kot osnova. In zdaj pa v bistvu pač naredimo eno čist preprosto voščilnico. Jaz pač tole, ker da ima taka lepa zadja, pač pri voščilnici ne kompliciram veliko, ker hočem, da pač prije to zadje čim bolj do izraza. In jo naredim pa na čist preprosto. Zdaj takole, tukaj spodimo, takole malo spodno del odrežem. Držalnikom takole malo stran. Takole. Zdaj pa iz tega spodnega dela pa bom v bistvu iz šablona mi si izrezal napis Vesele praznike. Ok, to imam že zalepljen. Takole bom pa zdaj zalepil še tole snežinko. Zdaj pa še tole voščilnico še malo lepšem bom uporabil tele papirje iz Tedija, ker so ful lepi. Takole se svetijo. In ful lepo bojo popestrili to voščilnico. V bistvu v tem blocu pride tako pač papirje, ki so v bistvu tako na enak način v bistvu narejeni. Samo pač tako različno vzorce, mene sploh ta ful všeč. So take mandale. In zdaj bom v bistvu iz tega papirja bom z rezalnikom si narezil take mečkene trakce. Evo, ta papir imam zdaj tukaj že zalepljen. Zdaj pa samo še tole snežinko zalepim vzadi, imam že lepilo. Takole na desno stran. Ok, zdaj pa tole samo še obrnem in pač škare mi odrežem te trakce takole, kar štrlijo čez. Evo, in tukaj lahko vidite še vseh pet voščilanc. Ful so lepe, pač taj pa moja najljubša. Na ta način bi lahko v bistvu naredite res ful voščilanc. In zdaj ta ozadja, ki so pa še ostala, ki jih je še cel kup. Te pa si bom spravil in jih bomo uporabili v kakšnem naslednjem videu. Ok, tukaj za video, jaz upam, da vam je bil všeč, če vam je bil, ga prosim lajkite. Naročite se na moj kanal in se vidimo v naslednjem videu. Čau!